pa dajmo še besedo, potem se je, oziroma z vprašanjem se je javila poslanka Eva Irgl. Izvolite, besedo imate. Najlepša hvala za besedo, spoštovane poslanke, spoštovani poslanci, spoštovana gospa ministrica. Jaz sem vesela in zadovoljna, da ste danes z nami, kajti ta institut, da postavljamo vprašanja ministrom za zunanje zadeve, je zelo pomemben. Zdaj vas nekaj časa ni bilo na tem odboru, razumem, ste imeli druge obveznosti, ampak prav je, da imamo mi tudi priložnost in možnost, da dejansko zastavimo vprašanja ministrici za zunanje zadeve, še posebej v situaciji, v kakršni se je znašel svet v celoti zaradi ukrajinske krize oziroma vojne v Ukrajini. Torej, še vedno smo na nek način zelo globoko vsi zaprepadeni, kar se dogaja v Ukrajini, ki je bila napadena torej strani Putina, napadena je bila torej suverena, samostojna država, neodvisna država. Prejšnja vlada, če ste spremljali dogodke, veste, da se je vedno zelo ostro odzvala na dogodke, ki se dogajajo v Ukrajini, vedno dajala tudi moralno podporo tako ukrajinskemu ljudstvu kot državi. Spomnili se tudi boste, da je nekdani predsednik vlade kot prvi skupaj z Moravetskim in Filo odšel v Ukrajino, s tem dal neko moralno podporo. To se je zgodilo 3 tedne po začetku ruskega napada. Tam so se sestali s predsednikom Zelenskim. Predsednik Zelenski je takrat povedal, da je v tem težkem času to močan znak podpore. Veste, da so tudi svetovni mediji pisali o tem kot o sijajni potezi, ki je vezana na to, da tak narod v trenutku, ko je napaden, res potrebuje čim širšo podporo vseh držav in ti posamezniki so naredili res veliko potezo. Na koncu se je zgodilo tudi to, da so dobili spominsko ploščo pred Evropskim parlamentom, pa me zanima, kako danes vi komentirate to, ali ste zadovoljni s tem, glede na to, da ste prej, bom rekla, zelo tudi zaničevalno govorili o tem dejanju, ki se je zgodil, potem pa vendarle tudi sami odšli v Kijev, se pravi, ste sledili temu zgledu. In še 2 vprašanji imam. Glejte, veliko držav je Rusijo razglasilo za teroristično državo. Spoštovana poslanka, samo eno vprašanje lahko v tem trenutku postavite. Lahko, ampak je vezano je na to vsebino. Potem bi to na dopolnitev. Pa bi dopolnito vprašanje dali potem, no, počakamo, da odgovori, pa dopolnito vprašanje. Dobro, potem bo pa gospa ministrica lahko še bolj natančno odgovorila, tako da se strinjam, ne odgovori najprej na to moje vprašanje, potem bom pa še zastavila naslednje. Izvolite. Hvala.